Dragi moje, a veste, kaj je zelo dobro, da imamo v Sloveniji? Ok, tudi lepoto Vida Valiča. To je državni zaklad, ki bi ga branil sam Nicolas Cage. Ampak res dobro je, da imamo Sazas. Naši glasbeniki komi preživijo, zato je dobro, da imamo eno društvo, ki pravično razdeli denar in tako omogoči preživetje umetnikom. Sumljivi posli Sazasa, največje kolektivne organizacije v državi, so za ves dan zaposlili kriminaliste. Sazas ima na grbi prtljago domnevnih goljufij. Prihodki od dejavnosti se gibljajo od 8 do 15 milijonov evrov. Se domnevno deli glasbena klika okoli Matjaža Zupana. Ja, valjda. Matjaž Zupan? Pa on ja nikoli v aferah bil. To je pošten človek. Sazas pa zaupanja vredna organizacija z dobrim renomejem. Jaj, medije, jaj, kako vi znate zmanipulirati z narodom. Jaj, zdaj ste se pa še na ubogi Sazas spravili. Meni iskreno ni več jasen čist nič. In ker smo oddaja, ki jo zanima, kako se je v resnici zgodilo, bi rad za pojasnila o nastali situaciji vprašal strokovnjaka. Kdo je že naš dežurni filozof za komentiranje? Koga pokličeš, ko rabiš jasno razlago iz česarkoli? Kdo je naš moderni Sokrat? Kdo nas vedno razsvetli? Zlatko. Reper Zlatko. Zlatko, zdaj nam pa povej, kaj se dogaja. Vse nas Ferbec smatra, kaj se zdaj to dogaja, ne? To jaz pravim, Zlatko. Ti si zato tukaj, da nam razložiš. Na Sazasu se nekaj dogaja. Zdaj pa povej, policija je tam, izvaja preiskave. Kakšen je ta postopek? To je zelo enostaven postopek, ne? Mene samo zanima pa, če je čista resnica in naš druzga. In jaz hočem biti vedno na strani resnice. Jaz nočem, da meni kda do kos torte, kater meni ne pripada. Bi bil pa razočaran, če bi opazil, da je nekdo vzel moj kos torte in ga dal nekomu drugmu. A je bila tvoja? Sorry, Zlatko. Sorry, Zlatko. Sorry. Ajde, Zlatko, preiskava je, ti pa praviš, da se stvari premikajo. A smo na dobri poti, da postanemo druga Švica, kjer se stvari dejansko uredijo? S cajtoma bomo postali ne druga Švica, ampak druga Švedska. Švedska mi je na nekaj čim bolj všeč, ker so še bolj odprti, bolj razgledni, bolj delavni, bolj pridni, bolj pošteni, bolj fair play in se imajo super. Sam sonca to, kar mi nimamo, pa jim pa manjka B vitamine. Sam to ni panik, itak pa vsi delajo, vsi so zadovoljni in si prvoščijo dopust, kjerkoli pač, Hvar, Havaji, nima veze, sam da je na H. Ej, Zlatko, kdo je pa te povedal, da so Havaji na H? Ok, kaj tebe pri tej žalost, pri tej zgodbi žalosti, povej? Me pa pač zelo žalosti to, da recimo nekdo iz preprostih, recimo človek je zelo preprost, recimo bo ukradil avtoradio in za svojega sina recimo kilo pa pol salame, mama bo šla iskat za svojo hčero neki in se zna zgoditi, da bo šli v zapor. Na, sine, tle imaš avtoradio pa salamo, nažri se. Pojej do konca, vpisne. Kaj ima salama s Sazasom? Se pravi, kaj, preprosti ljudje bi lahko kradli in ne šli v zapor? Pa ne moramo kar krasti naokol, Zlatko, daj ga nalomt. Zlatko, jaz še zdaj ne vem, kaj se v resnici dogaja na Sazasu. Nehi zajebavati, pa povej že enkrat. Ok. To je bilo vse od MC Lapsusa za danes. Zlatko, če kaj jemlješ, je ok. Če pa ne, pa počas začni, ker ti jo pomagali. Hvala za ogled, ne pozabi pa tudi na Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22.40 na Planetu. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.